Ok, ljudje, poglejmo si aplikacijo Ovi zemljevidi na Nokia C7. Odkrite svet z brezplačno navigacijo Ovi zemljevidi za več kot 70 držav po vsem svetu. Preprost klik na osnovnem zaslonu in že smo v osnovnem meniju aplikacije. Vedno najprej poiščemo moj položaj. In ko se telefon poveže s sateliti, si izberemo poljubni kraj, ki ga želimo obiskati. Skratka, vnesemo ali naslov, ali podjetje in podobno. Ko smo naslov našli, s preprostim pritiskom na zaslon izberemo možnost, ali bomo ta kraj obiskali peš, se do njega peljali, ali pa jih bomo mogoče prej poklicali. Pomaknimo se nazaj v meni. V tem trenutku je mogoče pametno, da izklopimo povezavo z internetom. Zato, ker je škoda, da si delamo prenos podatkov sploh, če smo v tujini, če pa lahko imamo zemljevide brezplačno naložene na spominsko kartico ali notranji spomnilnik svojega telefona. In ko se recimo navigiramo med vožnjo do poljubnega cilja, ki smo ga izbrali, lahko menjamo poglede na planirano in pretečeno pot povsem enostavno. Za tiste, ki si tega morda želite, je možnost, da si lokacijo trenutno delite za svojimi kontakti na Facebooku. Ovi zemljevidi ponujajo tudi različne druge možnosti aplikacij. Naprimer, vremensko napoved za naslednjih 5 dni, za kraj, kjer se trenutno nahajamo, ali za poljubno izbran drugi kraj. Druga taka možnost je Lonely Planet. Gre za največjo zbirko svetovnih popotniških vodičev, ki nam govorijo, kaj naj obiščemo, kje naj prespimo, kje naj jemo in kako naj se po svetu obnašamo. Skratka, brezplačna glasovna navigacija Ovi zemljevidi. S tono zanimivih aplikacij, definitivno prava stvar za vsakega svetovnega popotnika.